Rada sem ženska zato, ker te menstrualni krči pripravijo na žulejne. Rada sem ženska, predvsem takrat, ko lahko na javnem WC-u delam ful vaje za svoje stegna. Rada sem ženska, ker lahko po levem pasu avtoceste vozim 80. Moške ne bi stavili pa prebutali. In letos bomo ženske na dan žena proslavljale ob veliki dozi smeha. 8. marca ob 20. v hotelu Habakuk. Nasmejale nas bodo Martina Ipša, Lucija Čirovič in Tanja Kocman. Karte, eventim, info, trikrat bo nive, standupsi.com. Stand up za dan žena!